Hvala lepa za besedo, spoštovani predsednik, spoštovana ministra, dragi Gorazd, sin dr. Jožeta Pučnika, sodelavci dr. Jožeta Pučnika, tam med nami je dr. Ivo Urbančič, Lovro Šturm in še mnogi, dragi prijatelji njegovega dela in misli, dovolite, da vas pozdravim tudi v imenu predsednika vlade Republike Slovenije Janeza Janše, ki me je prosil za to, in vas torej lepo pozdravim tudi v svojem imenu. Želel pa bi nekoliko v naslednjih minutah več podarka nameniti prav opisu dela in vloge dr. Jožeta Pučnika, glede na to, da imamo ta hip praznujemo 80. obletnico njegovega rojstva. Se mi zdi, da je prav, da temu, kar je na začetku povedal uvodničar, magister Bršič, dodam še neke misli iz njegovega življenja. Večkrat se sprašujemo ali pa tudi pravimo, morda pa bi morali večkrat podariti, da je dr. Jože Pučnik, slovenski Havel ali pa Valesa ali pa še kakšno drugo ime ali ga primer s kakšnim drugim junakom času, ko se je Evropa demokratizirala ali pa se mnoge države tudi osamosvajale. Pravzaprav bi lahko rekli, da je na nek način neponovljiv in unikaten. Toliko trpljenja, kot ga je doživel v svojem življenju dr. Jože Pučnik, verjetno ni noben evropski disident v drugi polovici 20. stoletja. Prej bi pritrdil tistim, ki trdijo, da je zagotovo največje ime slovenske politike v drugi polovici prejšnjega stoletja in ima neko podobno težo in vlogo, kot je imel Janez Evangelist Krek v prvi polovici 20. stoletja za razvoj slovenskega naroda. Mnogo paralel bi lahko potegnili, ampak verjetno za to ta hipni čas. Ampak vendar le bi rad spomnil, da je dr. Jože Pučnik začel gojil svoj stil, svoj slog življenja pri zgodni mladosti, da so ga krepile nekatere kreposti, ki smo jih lahko opazili tudi v kasnejšem njegovem življenju. Že v gimnaziji, ko je pisal prispevek za eno tajno revijo iskanja, je bil deležen hudih sankcij, celo ni smel upravljati mature v srednji šoli, tako da je opravil šele kasneje privat, zasebno. Najbolj zanimiva ali pa izjemno zanimiva pa so 50. leta, ko se je ko je v Ljubljano študirati na študije filozofije, zlasti je dal rad podarek študijo Kanta in avtonomije, avtonomne osebnosti, kar je prav tako zaznamovalo njegovo kasnejše misel in delo. In leto 58 je objavil svoj znameniti prispevek o naši stvarnosti in iluzijah, kjer je nekako dokaj direktno kritiziral partijo in seveda je bil deležen pogroma. Takrat je bil obsojen na 9 let zapora, ki je tudi v Mariborski kaznilnici preživel en del tega. Leta 63 je bila splošna amnestija, so ga spustili iz zapora, vendar je v tem času se spet aktivno vključil v življenje, zlasti publicistično delo, ne več pri reviji 57, ki je bila ukinjena, ampak pri novo nastali reviji Perspektive. Tam se je lotil enega čisto sociološkega problema, to je razvoja kmetijstva, in poskušal kritično analizirati kmetijski sistem, ki ga je takrat Slovenija uvajala oziroma Jugoslavija. Takrat je napisal tudi nekaj grenkih misli, recimo, da so terenski aktivisti zelo tako nesramno izvajali politiko vlade na področju kmetijstva, zlasti proti zasebnikom, zasebnim kmetom. Zelo očitno se postavi na njihovo stran, kritizira podržavljanje slovenskega kmetijstva in zapiše eno grenko resnico, da tak sistem, ki temelji na ideoloških postavkah, je nujen ali pa prisiljen uvažati pšenico iz kapitalističnih ZDA. No, to je izbilo dno sodo in ponovno so prekinili sklep o amnestiji, ga ponovno poslali v zapor, tokrat na dob, za 24 mesecev, od tega je preživel 20 mesecev v samici, kar je bilo celo v nasprotju za tedanje jugoslovansko kazensko zakonodajo. Ko je prišel domov, je ponovno poskušal v tem prvem svojem političnem obdobju, če tako rečem,
se aktivirati, ponovno se je poskušal ali pa se želel lotiti ene teme, kritike Kardeljevega odnosa do kulture, zato želel dobiti podporo svojih nekaterih prijateljev, sodelovcev, zlasti Rusa Kermaunerja in Tauferja, a je več ni dobil. Tako da se je počutil dokaj osamljenega, na eni strani izključenega. Glede na to, da mu je tudi takrat policija, UDBA, rekla, da v Sloveniji službe za njega ne bo, se je pač odločil za zelo pogumno življenjsko potezo in zapustil tedaj domovino in odšel v Nemčijo, kjer se je moral preživljati z delom v cinkarni, najprej v Hamburgu, potem pa še opravljal druga fizična dela, da lahko ponovno doštudiral, ker mu Ljubljanska univerza ni hotela izločiti diplome, potrdilo o tem, da je diplomiral. Tako da je, ampak je vendar že v začetku 70-ih let ponovno doktoriral, se zaposlil na univerzi v Lüneburgu, kjer se ukvarjal z sociološkimi sistemi in pa s teorijo znanosti. In je bil kar dokaj uspešen tudi kot znanstvenik. Če ste brali kdaj ali pa pogledali, imeli možnost videti knjigo Družba, kultura in tehnologija, ste lahko opazili vpliv sodobnih socioloških, politoloških in drugih teorij, ki so imeli na Pučnika kot znanstvenika. Tukaj moram po posebej izpostaviti sistemsko teorijo, pa Habermasa in nekatere druge avtorje. Tako da je v 80-ih letih Pučnik recimo znanstveno zelo že zelo izoblikovan, torej znanstvenik. Ne? Kljub temu pa ga je ta politični instinkt, njegov prvinski nagon, kot jaz se večkrat pravim, ki ga je prevečkrat morda krotil celo z svojim razumom, racijom, vlekel nazaj v domovino in ko so se pokazali prvi znaki liberalizacije znotraj prejšnjega totalitarnega sistema, se je vedno bolj bližal v Slovenijo. Začel je pisati za Novo revijo, imel je polemiko, nekateri se verjetno spomnite, z Petričem v teoriji in praksi. Potem je prišel predavati v drugi polovici 80-ih let na Fakulteto za družbene vede. To predavanje še mi je posebej ostalo v spominu. Dokler se ni seveda popolnoma vključil v novo nastajajoče demokratično opozicijo, najprej k Slovenski socialdemokratski zvezi, kasneje je tudi prevzel to stranko in kmalo potem še konec leta 1989 tudi formiral, oblikoval Združeno opozicijo Slovenije, ki je kasneje uspela uresničiti zmago na volitvah in za svojo dejavnostjo dva temeljna cilja, ki si jih je Demos zastavil, to veste, demokratizacijo in pa osamosvojitev. Danes večkrat res lahko rečemo, ali je Demos in ali so takrat slovenska vlada naredila dovolj za vse to. Lahko tudi res ocenimo, kot je magister Bršič dejal, da nimamo pravne države, ampak vendarle takrat je bila vzpostavljena ali pa so bile vzpostavljene osnove za pravno državo. Tudi težko je izključujoče reči imamo ali nimamo. So relativni pojmi, imamo jo, ampak bi potrebovali več pravne države, imamo demokracijo, ampak bi potrebovali več demokracije, imamo socialno državo, ampak bi potrebovali več socialne države in podobno. Predvsem pa bi potrebovali več pravičnosti. Načelo pravičnosti in nasploh pravičnosti se ne more vezati samo na etablirane strukture, na državo. Slovenci smo ostali stoletja in tisočletja, predvsem zaradi tega in obstali, ker smo imeli izjemno razvite mehanizme socialne, družbene, solidarnosti in pravičnosti. In zato se jaz za prihodnost slovenskega naroda tudi v prihodnje ne bojim. Država bi nam lahko samo pri tem bolj pomagala z svojimi mehanizmi. Ne? Ko je Jože Pučnik zaključil to drugo fazo, drugo stopničko vključevanja v slovensko politiko kot velik voditelj, ne? Nesporen voditelj Demosa, to mu danes priznavajo praktično vsi. Sem bral eno anketo, tudi vsi njegovi sopotniki. Je prišla tako imena tretja faza v 90-ih letih, ko je postal samo poslanec. Samo poslanec. Nedavno tega sem imel pogovor z kolegom, recimo temu, ki mi je dejal, kako je mogoče, da je človek, ki je vodil in prispeval k vsemu temu, ki je oče slovenskega naroda, demokracije in samostojne države, ne, pristal pri kosteh.
najprej sem se kar mečkan zgrozil in potem sem dejal, to, kar je delal Jože Pučnik v 90-ih letih, je ena najbolj plemenitih stvari, ker jih je počel. Počel je tisto, kar slovenski narod še mora postoriti, ne? Popraviti krivice za nazaj, koliko se le da. In Jože Pučnik ni slučajno prevzel takrat te pozicije ali te naloge v slovenskem parlamentu. Res pa je, da je začel v koncu 90. leta razmišljati nekoliko drugače ali pa še bolj poglobljeno o slovenski stvarnosti. Če še konec 80. let menil, da je za slovensko prihodnost dovolj, da se spostavijo demokratične strukture in strukture pravne države, je v 90. letih menil, da to ni dovolj, je nujen pogoj, da pa je potrebna tudi, z njegovim besedem rečeno, kulturna prenova. Kulturna prenova. Ampak ta se ne da zgoditi kar tako čez noč. Potrebno bo še precej časa. Vsi deležniki od znanosti, katere temeljni cilj je znanstvena resnica, do šolstva, ki mora prevzgajati demokratično kulturo in demokratične vrednote, in tudi do politike in medijev, ki prav tako ustvarjajo družbeno realnost. Vsi ti dejavniki bi morali nekako vplivati, da se postopoma tudi raven domovinske kulture, državljanske kulture in nasploh poveča tudi v Sloveniji. Ko nas The Economist v svojih longitudinalnih študijah uvršča na rep stabilni demokraciji, torej že na rob tistih, za katere pravimo, da so krhke, prav tako ugotavlja, da je ravno kulturna raven v Sloveniji najbolj šibka. Danes smo videli iz treh odličnih nastopov, da je tudi strukturna raven še vedno šibka, da bo treba še veliko postoriti, da bomo slovensko demokracijo dovolj utrdili. Danes je šibka. Šibka tudi zaradi naše kulture, kakršno imamo, in našega odnosa, kakršnega imamo do slovenske države. Ampak nas čaka še veliko dela. Predsednica Nove Slovenije je prej omenila, da je čas za neko tako novo soglasje. Tudi jaz menim tako. Pred 20 leti, ko se je delala samostojna država, ko se je oblikovala slovenska demokracija, smo bili pred tako pomembnimi mejniki v razvoju in mislim, da smo danes spet tam. Nažalost, na neki nižji stopni smo v krizi, ki zahteva od nas ene podobne, pogumne odločitve, ki so sposobni ljudje, sposobni velikih odločitev. Jože Pučnik je bil tak, danes ga nimamo, ampak jaz sem prepričan, da ga poznamo izkušnje, delo z njim, imamo ljudi, ki so sposobni potegniti prave poteze v pravem času. Imamo res socialno državo, socialni model, ki je v evropskem merilu nadpovprečno dober, razvit. Če bomo hoteli v prihodnosti ohraniti ta nivo socialne in solidarne države, bo pač začasno potrebno zmanjšati nekatere standarde, da se tiste nadstandarde, ki so nadstandardi tudi na evropski ravni. Zato se da dobiti splošni konsenz pri ljudeh. Moramo pač povedati naslednje. Jasno in glasno, politika in tudi mediji in tudi drugi socialni deležniki si nalijo čistega vina, pogledati stvari take, kot so, in ustvariti eno realno sliko. In če bodo ljudje videli realno sliko, bodo tudi razumeli te ukrepe, ki jih sedaj pripravlja slovenska vlada. Hvala. Dovolite, da se zahvalimo